večer, spoštovani starši, dragi obiskovalci. Lepo vas je videti v takem številu v portoroškem auditoriju. Po dveh letih imamo končno zopet zaključni koncert, tokrat v portoroškem auditoriju. Tako smo se odločili glede na to, da imamo čudovito enoto tukaj v portoroškem auditoriju. Veseli smo, da vam lahko predstavimo naše učence, vaše drage otroke, sinove, hčere, vnukinje, vnuke. Zaključni koncert je tudi priložnost, da omenimo tiste najbolj zaslužene učence, tekmovalce in pa tiste tudi, ki zaključuje šolanje na glasbeni šoli Oper, torej podružnica Piran. Zdaj, da ne bo koga zmotilo, ne zaključni koncert glasbene šole Koper, to damo na vse enote, ne, mi smo. Thank you.
dosegli vrhunske rezultate na letošnjem temsigu tekmovanju mladih glasbenikov Republike Slovenije, državno tekmovanje. Tako da vabim na oder, pravkar je odigrala Ema Hladnič, ki jo vabim na oder, prejela je zlato plaketo 97,67 točke in drugo nagrado. Pianistke. Naslednja je pa Astrid Glavina, ki je v prvi A kategoriji dosegla svojo prvo nagrado.
Thank you.
Za
izjemno predanost in dosežke, ki jih Filip Luka Butinar ob izredni podpori staršev žanje s svojim talentom in zagnanostjo v glasbena šola Koper, podružnica Piran v šolskem letu 2021-2022 podeljuje Zlati violinski ključ.